smo končali. A lahko zdaj pogledamo to? Viš, prosim, je že seks, pa ljubčka. Ne, čak, čak, čak. No, ne gremo. Ampak, ne, pa prosim, režija, še enkrat pogledati v upočasnjenem posnetku, a mi prav vidimo in to ni prijateljski poljub. Sam, zakaj bom točno govoril vse pa tep? Mogu povedati, radovednica. Ne, sam, zdaj, kar smo videli, smo videli, ne, in mene Kiki več ne bo farbil, da gre tukaj za prijateljstvo, ker ta dvojni zalizlaj. Ne, meni pa všeč, da se ima ta rada. Jaz sem prav snutla, snutla sem, da nekaj je na tem. Ja. In sem večkrat vsep navijala, da se bo kaj zgodil. Ampak ni nič povedal, presežem. Čist nič ni rekel. Ampak očito se zmenilo. Sam je rekel, da mu indira super punca, zakon. To je bilo vse. Čeprav sem tudi hotel ven zvrtati, ampak ne. Sam čakaj, kako je bilo pa v hiši? To. Ja, pač mi smo malo vedeli, da je neki med njima. Kolik daleč je šlo, pa kaj se dejansko dogajalo, pa noben ne vedel. Bomo zašla do konca. Vidiš isto, veš isto, mogoče kot termin. Mogoče ta teden. Ja, zdaj le smo, bomo videli, kva, zdaj prišel Kiki dokončati svoj posel. Ja. A ni tako? Ja. To, da se je tako povedala, kje je pršil, zagrabil, dokončati svoj posel. Seveda, pa upam, da je on, ne vem, poklican... Pa upam, da je kondome kupil na Petrolu na vrhu.